Študentska oddaja na Radiu Kranj. Pozdravljeni na radijski oddaji Kluba študentov Kranj. Kako ste? Upam, da ste v redu, kolegi, kolegice, kolega Artiček. Kaj se dereš? Derem se zato, ker je hype, ne? In zato, ker... Ne vem, dobrega volje sem, zato ker danes imamo eno posebno oddajo in sicer danes bomo videli odgovore na edino vprašanje v zgodovini, ki je kaj pomembno in to je, a so stari ljudje bolj cool, a so mladi ljudje bolj cool, ker to so večno vprašanje v generacijah, a ti to veš? Mislim, ja. A veš ta scena, ki je vedno stara generacija in tako, ko so bili mi mladi, je bilo pa to, ne? Ja. A veš, in vse generacije to govorijo, ampak meni se to zdi malo neumen. A veš, kaj mislim? Vem, kaj misliš. Ok, no, daj zdaj pa povej še tvoje mnenje na to, kar sem jaz zdaj povedal. Ej, Dino, spavce nisem pa slišal svoje. Danes bomo promovirali naš dogodek, oziroma ne glih od kluba študentov Kranj, ampak moj dogodek, dogodek od Kuda Kiks in dogodek od mojih sodelavcev, ki se imenuje Spopad generaciji 2019. In zato imamo danes v studiju dva Nejca, pozdravljena dva Nejca. Ej, čau. Živjo. Eden je Nate Schmidt, moj kolega Kid Kuksovec. Kid Kuksovec? To je drugač toliko boljš. A ni to nek trap ime? Kid Kuksovec in en izmed član organizacijske ekipe tega dogodka. In drugi je pa Nejc Fabian, ki je pa naš kolega, isto član Kuda Kiks. Vidva sta kar oba Nejc. Mira so oba Nejc. Ja, to je fora, to je bil cel koncept tega. To sem nekaj vprašal, ja. Zakaj ti na radiju zveniš, kada si lihkar posnifal komad enega helija? Zato, ker sem posnifal komad enega helija. Ne vem, a se mi spremeni glas? A se mi spremeni glas? Drugač, je res, da sem bolan in pa da sem posnifal prej ful velik enega helija. Tako da zdaj to, zdaj, a veš, kako si ostavil moja misel? Nejc Schmidt je profesionalna radic, pa se to dogaja. Danes bomo njiju, dva Nejca, mladega in starega, dal skozi nasvete, za nas je poslušalce. Men boste probala pomagati. Ok. In pa zmislili, ne bomo vam povedali vse, kaj boste delali. A je to fair? Super, meni je to dobe. Se pravi, imamo... Jaz sem Nejca, mi da so pripravljena na vse. Sam da še povem, Nate Schmidt je 45-leten gospod, moški. To sliš moja. Mamo pa tlele, kolega je pa srednošolec, ne vem, neke 17. Ok, in tako da zdaj približno slišite, kaj se dogaja in kaj boste one dva mogli delati. Tudi bi se nič ne veste še. Jaz nič ne vem. Upa, zdaj se vsi nehali poslušati. Ok, vsi, ki zdaj poslušate, sam zavrtate ta radio gasite. Prite nazaj. Zdaj imaš ti več oddaj. Ne vem, jaz ne razumem, zakaj delam tukaj. To je nasprotna psihologija. Zdaj so vsi poklicali svojo babico pa rekli, ej, tam hoče, da ugasnemo. Prižgi še ti, babi. A misliš, da se je to zgodil? Ja. Ej, pošlj ta SMS, kjer je cifra za SMS? Cifra za SMS je nič 3 nič 200-120. Ali je vaša babi prižgala radio? Tako. To je današnjo vprašanje. Zdaj pa mi pičimo na en komad in seveda bo to en komad, ki ga je Nate Schmidt poslušal, ko je bil v svojih 30-ih. To so Bee Gees, Stayin' Alive in vi pa stayte alive z nami. A to bi so k tvoj glas, zale? Stayin' Alive, Stayin' Alive. Študentska oddaja. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Pozdravljen nazaj v radijski oddaji Kluba študentov. Kranj! Upam, da ste dober, upam, da je kdo prižgal nazaj svoj radijski sprejemnik. Kje so babice? Bomo pogledali zdaj za SMS-e. SMS-e lahko pošiljate na nič 3 nič 200 120, če hočete, da vam danes Nate Schmidt in Nejc Fabian, dva Nejca, odgovorita na vaše vprašanje. Če imate kakšen problem, lahko nam napišete in boste dobili odgovor od dveh različnih generacij. A je to, kje je vredno? Tle imamo en SMS, piše v Mariboru Anka. Mogoče ni povezan s tem. Jaz mislim, da je to do podneva. Anka v Mariboru je babica, ki je zdaj požgala radio. Jaz sem mislim, da se to zgodilo. Hvala, Anka, pozdravi. Pozdravi v Maribor, poslušajte nas preko interneta, ker tja ne doseže naši valovi. Ali pa, jaz ne vem. Zdaj pa, kot smo obljubili, bomo dali dve generaciji Nejcev na test in prva stvar je naša rubrika študentski SOS.
nam folk pošle vprašanja, ki so ponavadi mogoče resna, ampak večino časa pa ne, zato ker folk se zabava, ker se lahko. In vidva bosta oba dva odgovorila na vprašanje. Zdaj, mi bomo začeli tako, da bom jaz bom prvi vprašal mladega Nejca, Nejca Fabijana, in potem tebe. Zato, ker ti imaš več izkušenj in boš lahko tudi njemu kaj pomagal na tem področju. Zato, ker vprašanje je pa tako zanimivo, ne? In glasi se, moja punca skosi joka. Kaj naj jim naredim? Brez podpisa, to je celo vprašanje. Tako da, Nejc, ne vem, ti verjetno neki, zdaj so ti časi, ko ti dobiš te izkušnje in ja, ne vem točno. Kaj, jaz sem navajen teh srednješolskih beb, da vedno jokajo na žurih, tako da. Jokajo na žurih. A je to še vedno resnica? To na obeh žurih, na katere smo vabljeno. Se pravi, kaj se ti zdi zdaj? A bebe so ful bal jokajo? Mislim, med vašo generacijo se to pozna ali ne? A so bal tough? Dost jokajo. A, okay. Ja. A tipi tudi dost jokajo? Mislim... Tipi so pičke. Jaz ne. Tipi so pičke. Ok, dost jokajo. Kaj pa bi ti dal temu človeku na svet? Saj tako? Pejt stran. Pejt stran. To drugače ni slab na svet. Ne biti zdaj vsi tako doma, o, kjer prasec. Ne, včasih je to dober na svet. Dobro na svet. Pejte stran. Kaj pa ti, starejši Nejc? Starejši Nejc, se pravi, beba skozi oka. Beba skozi oka, kaj naredi? Pa temu to... tipu da me na svet. Spremen vse na seb, kar lahko. Ker joka zaradi tebe. Joka zaradi tebe. To je to. Točno to. Se pravi, če ne veš točno, kaj spremen vse. Vse. Karkol. Stvari, ki jih imaš rad. Če nav nihala joka. Nov nozak. Sam, ne vem. Pa beba spremena. Sam res. Ja. Mislim, drugače je... Bebe se ne da spremeniti, stari. Niti jih nočeš. Ne, pač. Bebe to tudi kremenice. Bebe pravijo, da se tipo ne da spremeniti. Sam res. Kje pa smo pol? Sam nočeo, zdaj smo trmasti. Kje pa smo pol? Nec, kje smo pol? Jaz mislim, da tudi imamo... A imamo res samo dva spola v 2019. To je za čist novo oddajo, ki jo bomo imeli kmalo. Ampak, moški ali ženska. Zdajle imamo v bistvu samo eno plat zgodbe, no. To je en tip napisal moja punca skozi joka. Ne vemo zdaj, kaj res. Mogoče on sam občutljiv. Koga je pa... ni bila punca? Kaj naj naredim? 2019. V bistvu. Lahko bi bila, ne? Lahko bi bila. 2019, here we come. 2020, here we come. Hey, baby, zdaj kaj tako pomislim. Ja, ok, jaz se strijam, to sta dve baby, to sta definitivno dve baby in odstanta skupi, ne se dati nobenmu, ti nasveti za vaja ne veljajo, tako da Nejc in Nejc sicer sta pomagala tukaj, ampak... Mislim, obstaja še ena mogoče malo banalna rešitev. Okay. Ne, neha pa tako se rezati čebulo, ne bi to... Sam res, v pojstanost čebulo pa je v tem lup, zakva se jokaš. Mogoče najbolj srečen človek na svetu, pa ful ima rada pač golaš, kaj za golaša paš ful čebulo. Sam res, zdaj se moja punca čao niža, kuhala golaš, pa je čisto do... Ja, zdaj se doma joka, ne? Ok, študentski SOS... V tem vprašanju nismo pomagali nobenemu, ampak slišali pa ste, da rešitve, če vam partnersko sjoka so, puste ga, ali pa spremente vse na sebi. Dva popolno različna, ampak oba dva delujete, prijatelji. Tukaj mi dajemo zlato vam za ston. Men se zide za ston, ne vem. Sem feeling, da Anka v Mariboru za joka. Anka v Mariboru. Ok, vrnili se bomo do študentskega SOS-a, kjer imamo pripravljeno še eno vprašanje. Zdaj pa pičimo na en malo bolj razigran komad Alien Ant Farm in Smooth Criminal. Študentska oddaja. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Dobrodošli še enkrat v študentski oddaji Kluba študentov Kranj. Z nami sta danes Nejc in Nejc. Nejc in Nejc, ki promovirata spopad generacije, ki bo ta petek in soboto. Petek in soboto od 6:30 naprej do 10:00. Dve predstavi imate in v petek in v soboto. 5 evrov je karta, tudi če greš na obe ali pa na samo eno. Norbo, impro, stand-up, čustva, zabava, hrana, mladi Dino, stari, Dino, Schmidt, stare, Bohinc, mogoče Nejc Fabijan, mogoče tudi Neca Fa, ne vem. Večina stvari, ki sem jih rekel, ne bo se zgodila. Ampak unike se pa bodo. Jaz sem slišal, da Nejc Fabijan konstantno uleti, tako da jaz mislim, da on bo tam. On bo tam? Ja, jaz uletim. On uleti. Zdaj, v petek, v soboto, maj bi. Zdaj pa uleta še na študentski SOS. Bum! Ker nadaljujemo s to sceno. Gremo. Okay. Imamo vprašanje. Martin, 22. Sem že v četrtem letniku faksa, ampak imam še vedno komadenih mozoljev. Pa ne samo na faci, a bo to kar cel life
z mano. Oh, Martin, sočustvujemo. Jaz sem rekel svaka čas, da je pri 22-ih že četrti letnik faksa. Bra. To je kar insane. Bra. To je kar insane. Svaka čas, tip je pameten. Ja, tip imamo zole, pa ne hod ven, pa se neko zdravilo, ker je tip to pameten. To je veš, kaj smo ustanovili iz njenega modela, ki je preskočil v tri klase. To je ta tip. Tip je izjemen. Ne vem. Bravo, Martin. Martin, vse čestitke. Oziroma, kot mu pravijo na vas, Martin. Oziroma mu pravijo pika. Ja, pika. Pika polonca. Okay. Nehite se zajbati. Okay. Ti pa problem. Zvoli so resno stvar. Ja, klej, jaz sem imel več, maybe. Ja, kaj je zdaj, aj bedno, če imaš mozolje. Ker jaz, ko se spomnim, ko smo bili mi otroci, če je nekdo imel aparat, smo ga pretepli, ne. Oziroma, ko sem jaz imel aparat, sem me pretepli, to sem hotel povedati. Sam mozole sem imel tudi. Mozole sem imel tudi. Mozole sem imel tudi in fucking čefur sem. Vedno sem bil tepen. Ampak zdaj navaden, če imaš aparat, ne? Ja. Zdaj to tako malo fashion trend. A res? Po mojem, no. A mozoli spada tudi v to kategorijo? Ne, to pa po mojem, ne. Pa bolj tako. Gadno. Ja. A to? Kaj pa ti misliš? Jaz sem za relief, zmeraj. Aha. Meni je to hodo. Meni je hodo, če lahko mozole raseš tako, da je v Brajlovi pisavi, kaj pa si slepih bejbam. Pa najbolj ti je. Koliko slepih bejb si zrej? Sam ti tako piše hot na čelu. Ja ne tok, ker nisem je tok mozolo. Ja, če bi imel mozole, bi maybe te slepe bejbe prišle pa tako, preširna imaš na čelu, najbolj. Pa tako, zakaj ti črke spuščajo ene stvari? Se pravi, okay, pomagimo človeku. Dajmo pomagati človeku. A bo to cel life na nema stari? Ne bo. Valjda ne bo. Valjda ne bo. Dino tu se že kar pozna. Drugače, jaz sem brez gotine. Spet so mnenja deljena. Ja. Lahko malo se strinjavaš mi, da ne stiskat. Ne stiskat. Ne stiskat. Ne stiskat? Ne. Zakaj? Zato, ker pol ostane taka... Točno tako. Hvala. Samo ni boljš. Lepa, lepa. A ni boljš? Kva, biti taka dino? Ne, mislim, težko je slabš. Ampak. Meni se zdi, da je bolj stiskat, samo moš spucat, a niste to neke te scene. Saj nekaj stiskaš, ko imaš mozole, nimaš nikogar v svojem življenju. Posušitih moš, tako da čisto realno na svet, pač zobna pasta, sam namastijo čez, če ne drugač, dišalo ti bo čelo, stari. Ko se boš žvalil z slepimi bejbami. Ja, okay, ja, bom. Slišal si tukaj, mislim, da nekaj na svetu se dobil, ampak večinoma si pa dobil sam še kakšno tramo več, ker si slišal, kako se tukaj zajebamo. Predvsem pa, glede na to, da je pred 22-4. Letniku ne posluša na svetu drugih in pa dela to, kar je do zdaj delovno. Točno to. Bravo, Martin. Jaz sem pred 22-ih komi naredil osnovno šolo. Mi pa pičimo naprej na en komad, potem pa pridemo nazaj in se zmislimo še kakšno igro za naše dva nejca. Balada o njej. Študentska oddaja. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Kolegi, kolegice, pozdravljeni nazaj v radijski oddaji kluba študentov Kranj. Z vami sva Dino in Rok in z nami sta Nejc in Nejc. Nejc Schmidt in Nejc Fabian, ki predstavljata dve različni generaciji. En je srednješolec, en je pa obupal že nad vsemu. In zakaj sta oni danes tukaj? Zato, ker imamo v petek in v soboto spopad generacij, največji medgeneracijski impro turnir. Oba do dneva se bo dogajalo od 6:30 do 10:00 v stolpu Škrlovec. Lahko prijete gledati srednješolske improvizatorje, ki bodo imeli svoj showcase oba dva dneva od 6:30 do 6:45, potem pa petek in sobota, pa imamo dva šova, nora šova od 8:00 do 10:00. V petek bo impro panel show quiz in v soboto bo pa finale spopada generacij za leto 2019. Meni hodo, ko v bistvu ti zdaj zveniš, kada si se likar spomnil ta program. Ja, te cajte je treba malo prečekati na letu. Ne, čakaj, to imam jaz vse v glavi in včasih svoji glavi zaupam bolj, kot je pametno. To je dejstvo o meni, ki ga zdaj vsi veste, in pa dejstvo je, da ste se zdaj že zapisali petek, sobota v stolpu Škrlovec, spopad generacij vsak dan, oba dva dneva od 6:30 do 9:30. Hodobo pejte prečekirati na Face. Zato, ker imamo v petek kviz, panel show, bomo tudi zdaj mi naredili nek kviz. Jaz sem se letos zmislil, da bomo prek kviza in prek improvizacije nekako prišli do odgovorov, katera generacija je boljša. Ne? In jaz mislim, da ponavadi so srednješolci boljši v kakšnih teh informacijah, zato ker se učijo, ne, imajo to, ti si, a veš, ne.
Jaz sem pozabil že vse to. Ti si že pozabil vse, a veš, kdaj sem se še analogno učil. Ok, imam dve vprašanji in lahko načeloma tist, ki bo dvignil roko, prvo bo prvo odgovarjal. Ok, a je to fair? Okay, če bo odgovoril na robe, ima drug še možnost. Čak, jaz sem naredil drugačne. Jaz sem napisal vprašanje za vsaga enega. V redu, jaz ne bom tako naredil, tako da boš ti imel dal drugačen. Ok, prav, cool. Tako kot program se tudi ta oddaja, bi se zmišljuje, kar sploh malo. To je vse fluidno kot spol v letu 2019. Fluidno? Gremo, ja, si videl to, a si me videl. Okay, zdaj prvo gremo na eno letnico in ta letnica je kar zanimiva. In sicer vprašanje je, katerega leta je bila na Slovenskem uzakonjena splošna volilna pravica, s katero so dobile volilno pravico tudi ženske? Kdaj je bilo to? Neč mi. Ja, leta 91. Ne. Ne, res ne. Ne. Kaj? Se pravi, nobena od naših mater ni mogla voliti do 91. Če si rekel v Sloveniji, se Sloveniji ne bomo. Na Slovenskem. Na Slovenskem. Slišam že moja generacija. Imaš možnost, da že ti niti. Ampak zdaj bom moraš ugibati, ker si že dober. Zdaj bom ugibam. Leta... 7. Okay, Jezus je definitivno to poskušal narediti, ampak ni, je kasnej bilo. Je kasnej bilo. Osem, vedel sam. Je kasnej bilo, zelo eno prelomno leto je bilo v 19. stoletju. V 20. stoletju, sorry. Zelo prelomno leto v 20. stoletju. Kaj ti misliš, mladi nejc? Zdaj moš kar ugibati eno letnico. Imaš še 3 sekunde. Nejc, vi se to zihličite. Zelo bliže kot leto 7, ne? Bliže. Kaj je bliže kot leto 7? Leto 6. 1945 je bilo to. A, vedel sem. Si razmislil, ampak definitivno bi lahko ti to vedel, takrat si bil pa Lester 22 let. Gremo zdaj naprej in še eno vprašanje imam, ta je tudi iz zgodovine, ker mene zgodovina fascinira. Ta pa je drži, ne drži. Ne drži. Ok, bomo malo počakali. Ja, ni še. Pa prvo mladinec bom imel prvo možnost, oba da boste povedala, se strinjate ali se ne. Ok. Juri Gagarin je poznan kot prvi človek v vesolju. Na svoji misiji je obkrožil Luno. Drži ali ne drži? Ali je Juri Gagarin na svoji misiji obkrožil Luno? Mladi nejca, bi ti rekel, da drži ali ne drži? Ja, ne vem, to pa še neč nisem rekel. Kaj reč? Bom rekel, drži. Ok, kaj pa bi ti rekel? Ja, bom rekel, ne drži, sam zaradi tega, ker se ne strinjam s to generacijo. Ker sta... Oni sta skupaj z Gagarinom. Tako da vem, da ne drži. Ni šel ko Lune, tako smo še ni bilo Lune. Pravilno je to, res si poznal Gagarina in Gagarin je naredil pot okoli Zemlje, ne ja, okoli Lune. Res je. Gagarin... Po njemu se imenuje ekvator okoli Zemlje. Gagi ja. So ga klicali. Ne vem, malo da kaj jaz se zdišljujem. To je bilo to, katera generacija je pametnejša? Dobesedno, nobena. Noben ne ve nič. Noben ne ve nič, ne vemo še, ne? Mogoče, a veš, klej za vsa fora, kdaj boste lahko zvedeli, če so generacije res ena pametnejša od druge? V petek na spopadu generacij, ki bo v stolpu Školovec od 9:30 do 9:30. Točno to, je bila zdaj hupica. Ful taka šipka hupica. Vklopite nazaj radio. Vklopite nazaj radio, ostante z nami, mi gremo na mal muzike, potem pa imamo še mal tegale kviza za naše dva nejca. Ostante z nami. Študentska oddaja. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Dobro, došli nazaj v študentski oddaji Kluba študentov Kranj. Kranj! Danes sta z nama Nejc in Nejc. Eden je Šmit, drugi je Fabijan. To je to. Tok imamo odvajanje. Oba pa Nejca ne. Ampak zakaj ste tukaj? Kaj je razlika? Kaj je glavna razlika med njima? Kaj je glavna razlika? Zato, ja. Ker se spopadata. Ker se bosta spopadala tudi ta petek. Kje, Tino? Kje? V stolpu Škrlovec od 9:30 do 9:30 imamo največji improspektakel na svetu. In ko rečem na svetu, tis datum v Kranju bo to takrat največji dogodek. Petek in sobota. Stolp Škrlovec. Kut Kiks. Facebook. Pejte pogledat. Ej, v tem času smo dobili neki študentskega SOS-a ja. V naš SMS nabiralnik.
Tako da, dajmo to prebrati. Dajmo, jaz se veselim. Vedno lulam mimo školke. Kako lulati v školko, brez da bi se sklonil ali počepnil. Očitno gre za erekcijo. Očitno gre za žensko. Ne, to gre za erekcijo, stari. Leti ima erekcijo, ne? Kako ima ženska erekcijo? Ja, če ni... Stari, daj še enkrat preber. Ne more lulati v školko, more se sklont ali pa počepnit, ne? Ja. Kdaj se sklonaš, ko moraš na vec? Sam, če se noče. Ok, to drugače res. Ok, ne vemo čisto. To je dino, to čist bizaren, zaradi tega, ker vam ponovat leži ob školke. Ja, model. Ok, vprost, kaj sem te prekinil. Dejta, najc pa najc, kaj si vidva mislite o temu? Kako lulati v školko, pa ne mim? V vseh svojih letih življenja še nisem dobil odgovora na to vprašanje. Še nisi nikoli lulal v školko. Raj mu razložim, kaj je smisel življenja, kot tako za deč školko. Ne moreš. A je smisel življenja, maybe tako lulat v školko? Maybe pa to ta smisel. Pa se pa skusil lulat. Jaz bi rekel, da mogoče ima isti problem, kot malo midva, ne? Veš, kaj mehan lulček bolj refeta, pa je pa. Refeta, kaj si v vetru. Dej. Kaj si v vetru, če imaš odprte okna, ko pala ti... Kaj ti imaš to noga, da pa če gre sred, da pa... Ok. To smo, kam smo že zdaj? Ok, Nec, a imaš ti mogoče, mladi Nec, Fabijana, imaš ti mogoče še komentar na to? A ti je že uspel zadet v vseh 17 letih, kar si živ? Ja. Mislim... Ja, po mojem, no. Po tvoje? Okay, nismo prepričani v mislim. Ne, ne gleda zmer. To je res. Mogoče greš na na pisoar, pa gledaš, ki imajo zmerune reklame. Ja, to je res. Pa se sam tako po nesreč malo obrneš. Pa greš pa stran, kakor da nisi bil. pa sad ki bil. Okay, še kaj bo moja te glavna problemka? Ja. Njegov WC še njegova mami za njim puca, jaz pa sam že pucam, veš, ko sem starejši. To je pa v bistvu res, ne? Ti že 50 let pucaš sam ta WC. Ja, napolno. Ta štrbunk je že pol vsaj tako zalizano, čist. A gremo mogoče naprej še eno? Dobili smo tri vprašanja. Dobili smo kar nekaj, ne? Cari ste poslali. Pri petju sem zelo sramežljiva in mi je velikokrat nerodno. Bi mi lahko vidva kaj zapela, da se bom bolje počutila. Ja. Zakaj pa ne? Kaj pa bomo zapeli? Jaz ne vem, kaj bi bilo. Dajmo mogoče eno klasiko, dajmo mogoče en odpeli me. Odpeli me. Ne, ti veš, ko se začne. Sad ti bom pomagal. A dva lahko zastopata tistega člana, ki ga ni več. Kaj? Okay. moj bog, stari hashtag too soon. Hashtag 15 let je že od tega. Still too soon, dog. Agrimo refren, ki sam ne vem, kako je refren. Kako strela? Rime. Ja, ok, malo to. 3, 4. Kakor strela priletelo je, Dam zinte in znajde se. Znajde se. Wow, to je bilo pa... Demo refren. Odpeli me, pa naj bo kar hoče, začaraj me. Nič ni nemogoče, skupaj mi dva. Riševa obzorja, skupaj sanjava. Če nam do zdaj niso skenselo, da je nam bodo. Danes se bo zašel. Res to, ko poješ bipop nekaj, pa govoriš o refetajočih lučkih, pa ne. To pa ni problematično. Eno je nekaj, kar imamo radi ljudje. Drugo je pa bipop. Ne, se hitam. Ok. No, nekaj, kar povedem, morat mehne lučke. To da reče. Ok, upamo, da se ta punca boljš počut. Ja, jaz mislim, da se. Upam, pa, da se. Pa, da greš na sledične kroke. Kako šega? Ne iti v zapor, ko narediš veliko... P. I. Zdarijo. Ja, zdarijo, dej, tako, ne. Sam ne, te ne dobijo. To je to. Jaz sem še kar kle. Trgat Schmidt je kriminalec. Je. True story. Ja, tudi on je imel krtoteko. Ja. Za najbolj neumno stvar, ki ste kadar ko slišali. Ampak to zgodo bo pa povedal, kdaj v petek ali v soboto v stolpu Škrlovec, ko bo spopad generacij 2019 od 6:30 do 10:30. Oba dva dneva, dve predstavi na dan, bejde na vedbo, hodobo. Kram! Zveni noro. A imamo... Čaki, nisi ti še nače rekel temu kriminalcu? Ja, res je. Sveda, ja. Malo somljivo si tih, ne? Ja, edini kama kapco v tem stavu. Le, ne moram za skrivnosti izdajati. Mladi ljudje imajo skrivnosti in mladi ljudje so tudi kriminalci. Vsi mladi... Mame, ne veste, kaj se dogaja. Mame, skrite svoje hčerke. Nimajo pojma. Ok, jaz mislim, da smo prišli do konca, oziroma vem, da smo prišli do konca, ker je ura čas. Hvala Nec Fabijan in Nec Schmidt, ker sta prišla na naš Nec in Nec show.
In za zaključno misel, sam rekel, ni še konec, ne, to začetek je, nihče ne ostavi me. Kaj pa je? A je to iz Bipop? Ja, to Bipop. A bi ti mogoče povedal kaj za mlado generacijo? Lahko ne citiraš kakšnega komada. Lahko pa tudi. Lahko je... citiri kakšen komad. Dej. Ja, zakleja on the spot, ne vem, play, sorry. Pa to so bile power dancers, to bi sam te resnici. Zdaj tle on the spot, ne moram, sorry. Če to ni neki najbolj tega mlajša generacija ena izjava, ki znam, ko, zdaj ne moram, nekaj me triggerat, please ne moram. Ok, hvala Nate Schmidt, Nate Sabjan, ker sta uletela. Še enkrat povemo, oba da boste lahko videli v petek soboto v stolpu Škrlovec. Dve predstavi, petek sobota, sta od 6:30 do 15:07 in potem od 8:00 do 9:30. Hudobo, pejte prečekirat. Artiček, kaj misliš, kakšna je pa najna poslovilna danes? A se tle sa hardko zažvaljiva na enemu mikrofonu? Ja, mislim... Čau! Ja, a ni hashtag 2019, ne? Hashtag 2019. Ja, ne vem. A boš ti mogoče še povedal, kaj se kaj nas lahko kaj obiščajo na klubu? Kaj se kaj dogaja? Ja, na klubu se dogaja mnogo stvari. Mnogo. Napisane so na www.ksk.si in pa na vseh ostalih kanalih Kluba študentov Kranj in tukaj ciljam predvsem na Instagram in na Facebook. Poiščite nas tam, tam bo lepo. Pa pa... petek, mamo. Pa se spopademo z generacijami. Točno to, točno ne, to. To je to. Naslednjo sredo se pa spet vidimo tukaj. Pa spet so midva. Spet so midva in gostiva kranski bendi iz Zaklonišča imajo... Polde Bibič mogoče pride, kranski bendi iz Zaklonišča uletijo, mogoče bodo kaj zaigrali, definitivno bomo govorili o Plc Festu, ki tudi pride naslednji teden, ena huda scena v Kranju. Dost stvari se dogaja. Upam, da najdete kaj za vas, če ne drugega, pa lahko prisluhnete. Ena naloga za te, za naslednjič. Ja. Vse te informacije, ki jih imaš, lahko skrajšaš na 5 sekund. Ej, veš kaj, ti ne moreš več skrajšati svojega mehnega lulčka. Ok, ej, to je bil throwback, če ste lih začeli poslušati, vam je to zdaj čist gada. Se slišimo naslednjo sredo ob 7:00 na Radio Kranj. Čau. Čau. Študentska oddaja.